Učenci in učenke pozdravljeni. Danes bomo iskali neznani člen, torej iskali bomo prvi in drugi seštevanec. Pa poglejmo. Ponovimo, kaj smo se naučili v prejšnjih urah matematike. Torej, tukaj le iščemo drugi seštevanec. 56 plus koliko nam manjka do 82. Učili smo se, da lahko račun seštevanja, ki nima seštevanca, računamo na minus in si tako pomagamo. V tem primeru izračunamo 82 minus 56 in dobimo rezultat 26. In še drugi račun. Tukaj pa iščemo prvi seštevanec. Tudi tukaj si bomo pomagali z odštevanjem. 82 minus 26 in ugotovimo, da je to 56. Tako. Sedaj pa se loti reševanja nalog v delovnem zvezku na strani 59. In še namigi za reševanje tretje naloge, to je besedilnih nalog. Pa poglej. Besedilne naloge rešiš v zvezek. V zvezek zapišeš delovni zvezek stran 59, tretja naloga. Prva, druga, tretja, četrta. V zvezke zapišeš samo račun in odgovor. Narediš skico, zapišeš račun in ga izračunaš. Napišeš odgovor in s preizkusom preveriš, ali si računal pravilno. Pozoren si na zapis merske enote meter pri prvi nalogi. Tako, sedaj pa veselo na delo.